Ja, izpostavili smo kar nekaj iztočnic, kot rečeno pa bomo danes razdelili dogajanje na 3 različne sektorje. V prvem bomo govorili o javni upravi med percepcijo in realnostjo, v drugi o umetni inteligenci in v tretji o inovativnosti. Seveda se bomo zahvalili tudi predsedniku vlade za današnjo družbo. Kot smo izvedeli, bo moral kmalu naprej k naslednjim obveznostim, ampak vseeno najlepša hvala, zares smo počaščeni, da ste bili z nami in da smo lahko odprli današnjo drugo konferenco z vašim pogovorom. V prvem delu bomo torej govorili o javni upravi med percepcijo in realnostjo. Tokrat izjemoma za razliko od šolskih obveznosti oziroma za razliko od dogajanja v šoli, vas lahko prosimo, da vzamete iz žepov vaše mobilne aparate. Tokrat je dovoljena uporaba in vas seveda prosimo, da skenirate tole kodo, ki vas bo vodila na Mentimeter. Danes bomo kar nekajkrat uporabljali Mentimeter, upam, da ne zakrivam česa, in sicer boste lahko na tak način podajali vprašanja za panele, za razprave, hkrati pa bomo seveda na ta način tudi preverjali vaše mnenje ob določenih vprašanjih. Torej, skenirajte si tole kodo in vsakič znova vas bo popeljala na spletno stran, kjer lahko torej zastavite vprašanje. V prvem delu želimo izpostaviti prikaz realnih podatkov o delovanju javnega sektorja oziroma javne uprave. Želimo postaviti pogled od znotraj, kako torej zaposleni doživljajo delo, in pogled od zunaj, kako javnost dojema upravo. Verjamem, da nas po uvodni predstavitvi čaka iskrena razprava o razlogih za razkorak med percepcijo in realnostjo in iskanje poti do sprememb. Želeli bi oblikovati predlog skupnega ukrepanja, na primer pobudo za sistematično spremljanje ugleda in zadovoljstva, za nagrajevanje uspešnih javnih uslužbencev, za komuniciranje dobrih zgodb. Verjamem, da idej in predlogov ne bo manjkalo. Uvodni govorec, ki bo predstavil današnjo prvo sekcijo, pa bo Peter Pogačar, generalni direktor direktorata za javni sektor na Ministrstvu za javno upravo. Digitalizacija. Pa bom začel s tem, zakaj je lep pozdrav seveda v mojem imenu, ampak morda, če začnem s tem, kar je uvodničar Toni povedal na začetku. Kakšna je razlika? Kaj je največji izziv eden izmed največjih izzivov javne uprave seveda? Uspeh je tih, nihče nas ne opazi, dokler zadeve funkcionirajo normalno. Ampak vsaka napaka pa odmeva v javnosti. To je tista razlika. Dokler je vse normalno poteka, ljudje jemljajo za samoumevno, funkcionirajo javne storitve, funkcionira javna uprava, uspeh je tih, to je uspeh. Mi smo steber družbe, skrbimo za to, da država funkcionira. Ampak vsaka napaka pa odmeva v javnosti. O uspehih se ne govori, o napakah se govori vse skozi. Prihodnost javne uprave bodo zaznamovali naslednji gonilniki. Eno je seveda demografske spremembe, o tem je že minister Props v začetku nakazal. Tukaj ne gre samo za primanjkljaj delovne sile na trgu dela, to je že danes prisotno, s tem se že danes soočamo. Gre tudi za neko menjavo generacij v javni upravi, kajti prihajajo in mora priti v javno upravo tudi mlada, ta generacija Z. In recimo v tujini se marsikatera javna uprava že ukvarja s tem, kako sploh narediti javno upravo privlačno za generacijo, ki zdaj vstopa v trg dela, pa ne samo kako jih privabiti, ampak tudi kako jih obdržati, kako se z njimi ukvarjati v tem nadaljevanju. Seveda potem naslednji velik faktor, ki bo vplival na prihodnost javne uprave, so absolutno tehnološke spremembe, digitalizacija. Jaz ne bom preveč o tem govoril, ker je temu namenjena cela druga sekcija, kot sem razumel, ampak tisto ključno vprašanje, ko govorimo o digitalizaciji, o ljudeh, še vedno je in bo tudi v prihodnosti ključ v ljudeh. Ali nas bo nadomestila umetna inteligenca? Ne.
zamenjali nas bodo ljudje, ki znajo uporabljati umetno inteligenco. Ne? Še zmeraj bo to umetno inteligenco moral nekdo znati upravljati. Potem so seveda še novi poklici in kompetence prihodnosti in pa en izziv prihodnosti, ki se je pojavil v vseh javnih upravah v zadnjih 10 letih, je pa sposobnost kriznega odzivanja. Kajti družba, in mi smo steber družbe, to smo danes že rekli, družba se spreminja vedno hitreje. Družba se ne spreminja več počasi, ampak družba se spreminja iz ene krize v drugo. Prva, spomnimo se, velika kriza, malo smo že pozabili sicer, ne, je bila COVID kriza, ne, in smo rekli, ok, zdaj smo eno krizo dali čez, se je pojavila naslednja kriza, energetska kriza in potem, ni več vprašanje, ali krize bodo, pomembno bo samo, ali bo javna uprava usposobljena tudi v prihodnosti biti odzivna in pač ustrezno predlagati določene rešitve. In zdaj gremo na tisto, o čemer naj bi ta sekcija danes kar precej govorila. Ne? Kaj je ključno za javno upravo? Ne? 3 elementi, ne? Zaupanje, seveda najbolj pomembno. Ne? Kdo nam mora zaupati? Zaupati nam mora javnost, absolutno. Kdo nam še mora zaupati? Zaupati nam mora politika. Ne? Se mi uresničujemo cilje politike, se javna uprava počne točno to. Ampak kaj rabimo za zaupanje? Ne? Za zaupanje rabimo transparentnost, rabimo strokovnost in nazadnje rabimo tudi avtonomijo. Te 3 faktorji so medsebojno pri javni upravi izjemno pomembno. In zdaj poglejmo, kje je danes. Ne? Se pravi, če govorimo zaupanje, ne, to je institucionalno zaupanje, ki ga imajo državljani do institucij javne uprave. Potem seveda drugo, ne, je strokovnost, ne, seveda absolutno, to je kompetentnost, nepristranskost in strokovna presoja vseh javnih uslužbencev. Izjemno pomembno za zaupanje. Ne. In če boste videli, tako zaupanje kot strokovnost nimata veze z digitalizacijo pa umetno inteligenco, ampak imata vezo z osebo, z javnim uslužbencem. Se pravi, spet se vrnemo na to, da je ključ v ljudeh. In naslednja, ne, seveda je avtonomija. In izziv javne uprave je, da vse skozi išče neko ravnovesje med odgovornostjo do javnosti, med odgovornostjo do politike in iz tega je sestavljena potem avtonomija in stopnja zaupanja javne uprave. Zdaj pa poglejmo naprej. Leta 2024 je bila narejena raziskava OECD, kolegi so jo pripravljali, ne, kako Slovenci, državljani, v primerjavi z drugimi državami OECD, zaupamo našim javnim institucijam. Ne. Zdaj, kar je zanimivo tukaj je, ne, da vidite, da čisto vse institucije imamo Slovenci nižjo stopnjo zaupanja kot primerljive države OECD-ja. Verjetno gre tukaj za neke kulturološke, sociološke, zgodovinske vzroke odnosa do države, odnosa do institucij. Ampak recimo, ne, kar je res zanimivo tukaj, ne, je, če pogledamo, zdaj to pokaže, poglejte, ne, kako so stopnje zaupanja za posamezne institucije. Mene bo izjemno zanimivo tole, ne, poglejte. Bistveno višja stopnja zaupanja je v lokalno javno upravo oziroma občino, kot je stopnja zaupanja v državno javno upravo. Naslednji podatek, ki ga tukaj vidimo, ki je bil meni izjemno zanimiv, ne, je, pri vseh institucijah imamo Slovenci nižjo stopnjo zaupanja kot kot državljani drugih držav OECD, ampak vidimo, da je odklon do državne javne uprave v primerjavi z drugimi državami še višji kot do drugih institucij. Ne? Se pravi, kaj se dogaja? Ne? Zakaj je temu tako? To je morda tudi stvar, o kateri moramo razmišljati. Zdaj nekdo bi rekel, ne, da zato, ker ljudje, seveda, lokalna javna uprava je ljudem bližje, neposredno dojemajo njihovo storitev uporabniško, imajo na voljo. Medtem ko država je vendarle nekaj imaginarnega, morda je razlika tudi v tem, ne? Ampak to je recimo zanimivo. Ne? Ampak zdaj pa poglejmo, ne? Govorili smo o zaupanju, ne? Zdaj pa poglejmo strokovnost. Ko so ljudi vprašali, ne, zadovoljstvo uporabnikov s strokovnostjo javnih uslužbencev, s katerimi je imel uporabnik stik, je pa najvišje med primerljivimi državami ravno v Sloveniji. Se pravi, ljudje,
ko imajo neposredno izkušnjo z javno upravo, so izjemno zadovoljni s strokovnostjo, ko jih pa vprašaš, ali zaupaš državni upravi in celotni javni upravi, tam pa že ne več toliko. Se pravi, tukaj je morda en odgovor na to vprašanje, razlika med realnostjo in percepcijo. Ampak kot sem že danes povedal, mi imamo te izzive prihodnosti, digitalizacija, demografija, ampak kot bomo videli, vsi so povezani z ljudmi. Naslednja raziskava, ki smo jo pač naredili skupaj z sodelovanjem z OECD, analizirala je 10 članic, odgovarjali je več kot 60.000 javnih uslužbencev. V Sloveniji je bilo vključenih v to raziskavo o zadovoljstvu zaposlenih v centralnih, v javnih upravah. Se ne bom šel predolgo, ampak merili smo stopnjo zadovoljstva, kako javni uslužbenci dojemajo svoje delo na centralni ravni, v javni upravi, na državni ravni. Se pravi, to je tista, kjer je zaupanje ljudi relativno nizko, v primerjavi z drugimi državami. Iz tega izhaja in seveda potem smo dobili primerjavo. Najprej smo dobili na ravni države v primerjavi z drugimi državami, kako naši javni uslužbenci to percipirajo. Potem smo seveda še nadaljevali, smo šli vsako ministrstvo posebej analizirati odgovore in to je za vsako ministrstvo kar zelo pomemben faktor, da vidi, kaj pa se pri njemu dogaja. Ampak ključno, kar pokaže ta raziskava, je, pogledajte, kje smo pod povprečjem ostalih držav. Innovation Climate Index, se pravi, koliko so ljudje se čutijo zavezani neki inovacijski kulturi. Jaz bom to tukaj samo omenil, ker bo o tem govorila kolegica Eva v popoldne. Ampak recimo tukaj pri inovacijski kulturi javnih uslužbencev smo bistveno odstopamo, nažalost, navzdol. Kje še odstopamo? Ko so ljudi spraševali, kako ocenjujejo vodenje, kako ocenjujejo vodje, kako ocenjujejo line managerje, se pravi, to je neposredni vodja, in kako ocenjujejo senior managers vodje, ali dobijo jasne usmeritve, ali čutijo pripadnost, ali se vodje ukvarjajo z njimi, vse to je bilo v teh vprašalnikih noter. Vidite, spet odstop navzdol, se pravi, indeks line manager, starejši menedžer in iz tega izhaja, kako se jim zdi, da njihova organizacija funkcionira. Mislim, da iz te raziskave lahko jasno vidimo, da tukaj imamo dva izziva. Eno je ta inovacijska kultura, druga, tista pa je tudi izjemno pomembna, je pa očitno imamo problem z percepcijo in z vodji v javni upravi in prej sem govoril o mladih, ki prihajajo z generacij. V tujini, v ostalih državah se, predvsem v Nizozemski in pa Franciji, se ogromno ukvarjajo in to da kot zanimivost, to imenujejo tako imenovana I-generation, ki prihaja. Kaj je značilnost te I-generation? Jaz sem se potrudil, mogel sem še v slovenščino prevesti, vendarle. Se pravi, I-generation, ki je individualistic, informal, international, informed, interactive. To je značilnost te generacije, ki prihaja na trg dela. To je značilnost generacije, za katero se moramo truditi, to zdaj vstopajo na trg dela, da jo bomo privabili v javno upravo, predvsem pa ne samo, da jo bomo privabili jo bomo že, pa ne bom tudi jaz se pustil spustiti v debato o plačah, ali bomo privabili, predvsem pa, kaj jih bomo zadržali. Kaj bomo njim morali ponuditi? Veste, kaj jim bomo mogli ponuditi? Več vodij in manj šefov. To je en izziv, ki ga imamo v javni upravi tudi po tisti raziskavi in tudi glede na to, kar se dogaja v tujini, pač pred seboj. Zdaj, na Ministrstvu za javno upravo smo to vprašanje že naslovili. Vlada je letos pomladi sprejela strategijo ravnanja s človeškimi viri v organih državne uprave, ki naslavlja točno ta vprašanja. Naslovili smo jo z ključje v ljudeh in mi moramo res v javni upravi dati poudarek na ljudi. Zdaj, seveda, čisto kratko bom šel čez. Kaj je privlačen delodajalec? Veste, če bi delali izhodne intervjuje, tiste, ki odidejo, ki zapustijo javno upravo, bi bila višina plače na 3. ali 4. mestu. Ljudje zapuščajo
toksična delovna okolja. In toksična delovna okolja so spet povezana z vodenjem. Mimogrede, lepo je bilo prej povedano strani predsednika vlade 5 do 10. Mi, ko razvijamo zdaj model kompetenc za državno upravo, ko smo ga razvili, tam se naučimo, da optimalno število ljudi, ki jih posameznik lahko vodi, je magična številka 7. Nikoli več kot 10. Se pravi, to pa je zdaj organizacijski ukrep. Morali bi se tudi tako organizirati. Vendar več kot 7 ljudi je magična številka, ki jih lahko en vodja, line manager, neposredno aktivno upravlja. To, transparentni selekcijski postopki, o tem je govoril minister, se pravi, tudi to je za mlade izjemno pomembno, se pravi, da je postopek transparenten, predvsem pa, da je kratek, da postopek ne traja 5 do 6 mesecev, ker danes ta generacija ni tako potrpežljiva, kot je bila naša. Ne bo čakal 5 mesecev, da bomo mi končali s postopkom javnega natečaja. Mobilnost in karierni razvoj, absolutno tudi pomembno, in pa seveda učinkoviti ukrepi upravljanja s človeškimi viri. Kaj želimo v prihodnosti? To je karikatura iz belgijskega časopisa, da se ljudje vprašajo, it's a bird, it's a plane, v bistvu je Superman, je javni uslužbenec. Jaz bom zdaj zaključil, da ne bom predolg. Nekaj časa nazaj je v enem pogovoru ena kolegica rekla, da dela v javni upravi in da ne je pa v lokalnem okolju nerodno povedati, kje dela, da dela v državni upravi. Zanemarimo dejstvo, da gre na nek način za osebno tragedijo te osebe. Se pravi, delaš nekje, pa ti je nerodno povedati, kje delaš. Ampak, če se ne bomo sami cenili, nas ne bo nihče drug. Zato, drage kolegice, dragi kolegi, bodite ponosni, da delate v državni upravi, tudi zaradi nas je ta družba vsak dan boljša. Najlepša hvala. Najlepša hvala za uvodno najavo prve sekcije Petru Pogačarju, generalnemu direktorju Direktorata za javni sektor na Ministrstvu za javno upravo.